Tokrat bi z vami rada spregovorila o eni zadevi, ki se mi je ta teden zgodila že 3-krat do srede, kar pomeni, da v bistvu se mi zgodi praktično skoraj vsak dan. In je situacija, ko vam res ne morem pomagati, in ne gre za to, da vam ne bi hotela pomagati ali pa da bi hotela jamrati ali pa karkoli, ampak gre preprosto za to, da bi vas rada navadila, da stvari v spletnem edukatorstvu, to se pravi v spletnem poučevanju, v e-learningu, kakorkoli že temu rečemo, no, ne delujejo po principu, da lahko rešujemo stvari v zadnji minuti. Skratka, ne moramo gasiti ognja, ker ne bomo naredili čisto nič drugega, ker samo to, da vas bom zmedla ali pa da bomo naredili še več škode ali pa da vas spravim pod psihični pritisk in pol so vaši dogodki in stvari, ki jih pripravljate, sam še slabše, ne pa nič nismo naredili. No. Skratka, 3 stvari, 3 zgodbice vam povem, ki so se mi zgodile samo ta teden, samo v tem tednu. In bom seveda anonimizirala, da se pač ne prepozna zadev in oseb in tako naprej, ampak to, da dobite občutek. Gre pa za 3 popolnoma različne zadeve, tako da v bistvu lahko preskočite na tisti del, ki vas bolj zanima, ki je mogoče bolj povezan z vašo trenutno situacijo ali pa z vašimi trenutnimi zadevami, pa da vidite v bistvu, na kaj morate biti pozorni. Skratka, res, pač bom rekla, želim, da je tale posnetek bolj, bom rekla, izobraževalne narave v smislu, da vas navadam na drugačen način razmišljanja, na drugačen pristop k zadevam. Zdaj, prva zadeva je bila vezana na nek izobraževalni projekt. Nemečkam bolj kompleksen, ni samo neke video lekcije pa tako naprej, ampak bo vsem koristil tistim, ki pripravljate karkoli v zvezi s spletnimi tečaji in posnetimi programi, skratka s programi, ki jih želite imeti digitalizirane, predvsem za samostojno učenje. Drugi primer je bil webinar, to se pravi promocijske narave, to se pravi spletni izobraževalni dogodek v živo, čist promocijske narave. Skratka, cilj te stranke je torej bil tudi pridobivanje kontaktov, tako da to je čist drug tip zadeve kot prejšnji. In pa tretji, v bistvu e-delavnica v živo, kjer se pa prodaja, kjer se pa izvede pač program, ki so ga prodajali, ne. To se pravi pač čist različna. Ta druga varianta je bila torej webinar za promocijo in je brezplačen in je pač poanta, da nabiramo kontakte. Tretja zadeva je bila pa e-delavnica, ki so jo dejansko že prodali in jo želijo izvesti pač na malo višjem nivoju oziroma pač zelo interaktivno. Ok, bom polinkala zadeve oziroma bom dala tiste časovne štempilke, da boste videli točno, v katerem delu, pač da skočim na tisti del, ki vas mogoče bolj zanima. Ok, prva zadeva je bila gospod, ki je prišel do mene, da želi od mene ponudbo za pripravo enega spletnega izobraževalnega programa. In zdaj pač zadeva je bila taka, da je gospod mogel v tistem dnevu ali pa mogoče naslednji dan oddati pač nek zahtevek oziroma na nek razpis, na nekaj se prijavljeno, vse niti nima veze, ampak pač poanta je bila v tem, da je rabil v roku 24 ur od mene informacijo oziroma pravzaprav kar na licu mesta od mene informacijo, koliko to stane. Zdaj, kaj je tukaj problematično, je to, da je gospod prišel do mene z, bom rekla, neko idejo, kaj bi rad imel. In potem seveda, ko jaz začnem spraševati ljudi, ne, čemu je pa to namenjeno, v kakšni platformi, kaj pa imate na voljo, koliko časa imate na voljo, kakšne resurse imate na voljo, kaj bo to pomenilo za udeležence. Skratka, ko začnem postavljati nekaj tista mogoče neprijetna vprašanja ali pa vprašanja, o katerih sami niste razmišljali, zadeva ponavadi dobi čist neko drugo razsežnost, ne. V bistvu, vi pridete do mene, gospod je prišel do mene z neko idejo, ki jo je že imel. Seveda ne morem podati vedno rešitve, ker je, veste, tukaj v zadnje toliko enih stvari, ki štartajo pri strategiji. Ne? In že samo, da mi naredimo strategijo, traja, ne vem, uro, 2, 3, da mi postavimo neko tako strategijo. Skratka, jaz vam lahko sicer dam ceno za neko strategijo, ne morem vam pa dati v tistem momentu, dokler nimamo strategije narejene, ne morem dati končne ocene, kaj bo to pomenilo. Ne? In če mi rabimo 1 uro ali pa 2 ali pa 3 za to, da neko tako strategijo postavimo, sploh za tak kompleksen projekt, kot je bil tale, ne gre za tisto, da je nekdo prišel do mene pa rekel, ja, Maruša, kako se pa spletni tečaj posname tole, ne vem, 5 modulov in tako naprej. Skratka, to so stvari, ki jih je treba vnaprej razmisliti, se usesti, pogovoriti, pregledati, kaj imamo od resursov, kaj si želimo doseči. Veste, jaz tudi ne padam na prvo žogo, da nekdo do mene pride pa reče, jaz bi pa to naredil. Vedno ga začnem spraševati,
zakaj bi to naredil, kaj želiš s tem doseči. In mnogokrat se izkaže točno to, kar ves čas poudarjam, da če ne veste, česa ne veste, pridete do mene z zelo, oprostite, bom direktno rekla, ozkim načinom razmišljanja, ker poznate samo neko rešitev, ki ste jo nekje videli. Ne poznate pa strategije tiste osebe, ki je to rešitev implementirala. Ne? In v bistvu vi vidite samo, tako kot rečejo, vrh gore, ne vidite pa tistih stvari, vrh ledene gore, ne vidite pa vsega tistega ledenika, ki je dejansko pod vodo in je osnova za to, kaj želite doseči. Pa ne samo zato, kaj želite doseči, ampak tudi to, kaj treba v bistvu investirati. In dostikrat pridete pač, bom rekla, z napačno predpostavko, da so stvari ali dosti poceni, dosti ceneje, kot ste si zamislili, ali dosti hitreje za implementirati, kot ste si zamislili in tako naprej. Tako da, ko pridete do mene z nekim budžetom in z neko idejo, je stvar, ki jo moramo se usesti pa razmisliti. Tako da to je tista varianta, o kateri pravim, da je to optimizacija, torej prvi korak te digitalizacije je optimizacija, kjer v bistvu pravzaprav sploh razmislimo, kaj z danim budžetom in kaj z danimi resursi in kaj v danem času lahko sploh naredimo. Tako da, če pridete do mene v zadnjem momentu, ja, lahko vam dam eno cifro, je pa vprašanje, če bo realna. Ne? In pa tudi sami pri sebi morate razmisliti vnaprej, kaj pravzaprav želite z zadevami doseči. Ok, druga situacija, druga scena, gospa je izvedla, spletna edukatorka je ta teden izvedla spletni pač webinar preko Zooma in je prišla v zadnjem momentu, en dan pred dogodkom, pride do mene, me pokliče, reče: Maruša, da mi pomagi, kako naj zdaj tole naredim, naredila sem dogodek, naredila sem Zoom, ljudje pač jih bom povabila, ne, kako se bodo zdaj oni prijavljali. V tistem momentu gospa je vedela, da je takoj, ko je začela o tem razmišljati, en dan pred dogodkom, ne, je v bistvu ugotovila, da je zafrkala celoten proces, ker pač njen cilj, spet izhajamo iz strategije, ne, njena strategija oziroma njen cilj, njena, bom rekla, tista optimizacija njenega dela je bil, oziroma pač cilj je bil, da seznani oziroma da zbere, bom rekla, da začne nabirati potencialne kandidate za svoj plačljiv program oziroma da začne promovirati svoj program. Ne. In zdaj v takem primeru se vi, če naredite Zoom dogodek, pa če vi niste nikjer pobirali kontaktov teh oseb, pa če Zoom dogodka niste naredili na ta način, da je neka registracija možna, ste skratka izgubili ves potencial teh udeležencev, ki prihajajo na dogodek. Ne. Poleg tega, da ste izgubili potencial tudi v tem, ker niste nastavili, bom rekla, nekega sistema za obveščanje, da s tem povečate doseg, ne doseg, ampak da s tem povečate možnost obiska, v smislu pač, če vi samo promovirate dogodek, pa da se ljudje nekam prijavijo, včasih pač pozabijo, da so se nekam prijavili in je fino, da jih pač malo obveščamo, malo spomnimo in tako naprej in s tem dvigujemo rating, stopnjo obiska. To se pravi, namesto, da bo, ne vem, na webinar prišlo samo 10% ljudi, bo s tem, ko bomo večkrat jih obveščali, animirali, motivirali, da pridejo, zakaj ne pridejo v živo, bo večja stopnja obiska. Ne? Recimo jaz konkretno, bom rekla, v industriji, naši v e-learning industriji nekje je 30% obisk teh webinarjev. Jaz dosežem že samo s tem, ko poskrbim za vse te, bom rekla, promocijske, informativno-promocijske, motivacijske maile ali kakorkoli, dobim tudi 50-60% obisk udeležencev. In seveda pač tisti, ki pridejo, je večja verjetnost, da bojo potem tudi se z nami mečkam bolj povezali in vse te zadeve. Skratka, gospa je prišla do mene v zadnji minuti, en dan pred dogodkom, kaj lahko reši. V tistem momentu bi se lahko mi dve usedle pa začele, ne vem, pisati 20 mailov, delati ne vem kaj vse, hkrati ima pa ona še čas, hkrati ima pa ona v bistvu še se pripravlja na dogodek. Verjemite, da če jaz takrat začnem z njo delati vse tiste okoljske zadeve, vso tisto avtomatizacijo ali pa kakršnekoli zadeve, bom pobrala njej energijo, ki bi ona sicer vložila v pripravo dogodka. Tako da v bistvu pač tukaj sva se potem odločile, sva naredile vse nekaj, sva prišle do ideje, kako vse zadevo malo rešiti, sem nekaj, ok, pa, ker je rekla, da bo snemala, sem nekaj, ok, v redu, potem pa dej posnetek, potem pa za posnetek naredi, da ga tisti, ki so bili na dogodku in ponudiš, da ga imajo, ne vem, za en teden zastonj,
če se ti prijavijo, če ti pošljajo mail in pač zadeva v tem smislu, ne, skratka, da vsaj pridobite kontakte. Tako da neke male malenkosti se seveda dajo rešiti tudi v zadnjem momentu, ne, da bi vas ful obremenila ali pa karkoli, no, ni pa to, bom rekla, neka trajna rešitev, ne. Če vedno delate vse v zadnjem trenutku, če si ne vzamete časa, da razmislite, da nastavite stvari, pa boste res, imejte v glavi to, da ko v digitalnem svetu stvari nastavimo enkrat, se jih kasneje da duplicirati. Kar pomeni, to je tista moja filozofija, ki jaz rečem, spend time to save time. Zapravite oziroma investirajte čas, zato da ga boste na dolgi rok prihranili. Ja, prvič traja, ne vem, 2-3 ure, da nastaviš, ne vem, da spišeš maile, da nastaviš maile, da narediš vse te autorespondere, ki avtomatsko grejo, ampak verjemite, naslednjič, ko imate enak dogodek, te zadeve samo duplicirate v svojih sistemih, vi se pa lahko dejansko posvetite vsebini, posvetite temu, kako boste sodelovali z udeleženci, kako boste bili z njimi v neki interakciji in vse te zadeve tam, kjer je torej vaša dodana vrednost. Okay? Ko to je druga situacija, ko recimo lahko vidite, da v bistvu je treba razmisliti naprej, poleg tega, no, da še mogoče eno iz prakse dodam, webinarje in brezplačne zadeve, tudi to je treba promovirati po 2-3 tedne vnaprej. Če želite imeti udeležence, ni dovolj samo to, da vi date ven obvestilo ali pa Facebook event naredite, pa pričakujete, pa enkrat mogoče se pa še eno objavo mogoče napišete, potem pa pričakujete, da bo, ne vem, 100 udeležencev tam. Vse promocijske zadeve, tudi če so brezplačne danes, evo, bom čisto realna, v današnjih časih ljudje so prezasičeni prvič časovno, drugič z vsemi informacijami, ki jih na netu vidijo, drugič Facebook pa vse te platforme ne vidijo vsi vsega, kar pomeni, traja nekaj časa, da se stvari obrnejo in zato, če želite res na polno izkoristiti, da nimate tam samo, ne vem, 5 ali pa 10 ljudi na delavnici, da pa vzmemo na nekem webinarju, dajte res izkoristiti, da to začnete promovirati 2-3 tedne prej. Za plačljive dogodke pa še celo še večkrat bolj prej, ne. Razen, če nimate res zelo, zelo ogrete Facebook skupine ljudi, ki samo še čaka, da prijete ven s produktom. Ok, pa tretja situacija je bila pa gospa spletna edukatorka, ki pripravlja plačljivo delavnico. Pač prodala je delavnico in ima udeležbo, mislim, da kar lepo številčno udeležbo in zdaj potrebuje pač pomoč na samem dogodku, na samem Zoom dogodku, torej na sami Zoom delavnici. In to rabi takole čez 2 dni. To se pravi, delavnica je čez 2 dni in me je vprašala pač, če lahko prijem zraven. Prvič, ok, jaz imam rezervirane termine za svetovanja tudi po 1 mesec naprej, tako da v resnici pač 2-krat ali pa 3-krat na teden je skoraj nemogoče, da v bistvu skočim v zadnjem momentu noter, če ni glih tisti dan, ko sem prosta, ne. Druga stvar je pa to, da tudi na take zadeve se moramo mi skupaj pripraviti. Zdaj, najlažje je seveda, če mi to pripravljamo že od začetka skupaj, to se pravi, da vi pridete do mene z idejo, kako bo delavnica izgledala, kaj bi radi na delavnici delali in se mi skupaj pripravimo, torej jaz kot tehnični moderator, bi se rekel, moram z vami vedeti, to je minimum, ne. Pač ena stvar je, da jaz lahko z vami strategijo delavnice naredim, to se pravi, da se z vami usedem in delam dejanski načrt, kako bo delavnica izgledala, v smislu pač seveda vi pridete z neko osnovno formo in idejo, potem pa skupaj sestavimo program, sestavimo aktivnosti, pogledamo, kaj vse je za te aktivnosti treba pripraviti, ker veste, pri teh delavnicah ni samo tisto, da mi zdaj papir potegnemo tamle iz ene mize, ne, ampak moramo imeti ta papir v digitalni obliki pripravljeno naprej, vedeti, kako ga bomo udeležencem predstavili, da bojo čim lažje tehnično sodelovali in vse te zadeve, ne. Skratka, to je en vidik pri teh e-delavnicah v živo, to se pravi, da z vami pripravljam dejansko načrt delavnice, izvedbo delavnice pripravljamo skupaj in se skupaj pripravljamo, kaj bo tista stvar, ki jo bom jaz naredila in kaj je tista stvar, ki jo boste vi naredili. Druga oblika sodelovanja pri teh e-delavnicah, kjer vas lahko podprem, je pa v bistvu to, da pa ja, sedim zraven kot nek tehnični moderator in skrbim, da če bo karkoli šlo narobe, ampak tudi takrat moram jaz vedeti, kaj se bo dogajalo, kaj je moja vloga, velikrat je treba, je tudi fino, da pač vnaprej pripravimo ne fino, ne, pač tukaj se usedemo in pripravimo plan vnaprej, kaj bomo, vse od tega, kako bomo spuščali udeležence noter, kdo jih bo pozdravljal,
kaj bo prečakalo, tako kot na nekem velikem eventu v dvorani ali pa kjerkoli. Mi vsi, ki smo nekako udeleženi v proces, moramo točno vedeti. In to niso stvari, ki se izmenimo 5 minut pred dogodkom. Tudi to se mi je že zgodilo, da so me klicali za, ne vem, webinar, brezplačen sicer, pol ure ali pa ne vem, en dan pred dogodkom. Takrat nimamo časa se niti pripraviti vse tako dobro in narediti zadeve, ker je treba res vse se dogovoriti, kako bo izgledalo pred dogodkom, kako bo izgledalo na začetku dogodka. Takrat je najbolj pomemben element, da ljudi pridobimo, jih zanimiramo, jih posedemo pred stol, da je z nami, so v tistem času in tako naprej. In pa potem, da jaz poznam program, kaj se bo dogajalo in lahko predvidim, kje bojo mogoče tiste zadeve, kjer bom jaz rabila nekako tehnično vskočiti, ali pa kje se lahko karkoli zgodi, ali pa tudi to, da jaz vas pripravim, da vam povem, mi rečete, ok, tukaj se bo pa to dogajalo in jaz rečem, iz prakse vem, da tukaj pa pride v taki pa taki situaciji, pride do take pa take zadeve, dajmo to preprečiti že vnaprej na ta način, da bomo ljudem recimo dali to pa to. Zdaj pa še vem, da malo karikiram v smislu to pa to, ampak recimo, ne vem, če je tipičen primer, želimo imeti, ne vem, odpreti za pol ure ali pa za 15 minut neko debatno sejo znotraj neke Zoom delavnice. Ja, takrat se moramo pripraviti, kako bomo udeležencem, a jih bomo rekli, da ne pišejo klepet, ali bomo rekli, da ne dvigujejo roke, kako jih bomo povabili, vse take zadeve, in potem je treba pripraviti jih iz tega, bomo rekli, ok, če bojo pisali, ne vem, v klepet, v redu, to je že najbolj enostavna zadeva, ampak če rečemo, da bojo pisali na neke listke, ker bi mi radi imeli nek pregled, ali pa ker bi nekaj zgrupirali, ali pa recimo, ne vem, da uporabimo neko orodje, kjer lahko oni dajo vprašanja, pa glasujejo, kdo je bolj zainteresiran za neko vprašanje in tako naprej. Skratka, da ne grem v detajle, tukaj je milijon enih drobnih malenkosti, ki jih lahko naredimo, zato da izboljšamo učno izkušnjo, uporabniško izkušnjo, da izboljšamo celoten proces in da ne zapravljamo časa, ker veste, da če je recimo e-delavnica v živo dolga, ne vem, 2 uri, morate računati, da vsaj 1/4 časa odpade na čisto tehnične zadeve. Od čistih uvodnih zadev, nekaj logističnih zadev, do teh zadev, ki vzamejo čas, recimo že to, ko breakout sobe ljudi pošljete, pobere, ne vem, po 2 minutki ali pa minutko na vsakič, ko jih pošljemo v sobe, do navodil, kam naj pišejo vse te zadeve. Skratka, tista, bom rekla, 2-urna delavnica zelo hitro postane v bistvu samo 1,5 ure vsebine. Tako da, če na tej točki zaključim, pa naredim en povzetek, pa bom rekla, call to action ali pa neko spodbudo za vse skupaj. Dajte si vzeti čas. To pomeni, pa to ne pomeni, da si vi vzamete čas, ne vem, pol ure prej, ampak da si vzamete čas en mesec, preden vi planirate karkoli štartati. Takrat razmislite, kaj bi radi počeli, koga vse boste potrebovali, takrat v tisti fazi tudi lahko pridete do mene, bom rekla, po nasvet, kratke nasvete, oziroma ne take, bom rekla, hitre nasvete nudim tudi brezplačno za 15 minut, 10-15 minut se slišimo, vas usmeram, to seveda ne pomeni, da sem že naredila ali pa da je karkoli narejeno, ampak vas usmeram zato, da veste, kaj vse lahko naredite oziroma kaj vse je potrebno narediti. Potem pa, če vidite, da je to neka stvar, kjer vam lahko pomagam, gremo lahko na bolj poglobljeno svetovanje ali pa pač neke storitve naročite pri meni. Predvsem pa to, da dajte razmišljati, to niso stvari, ki jih naredimo v zadnjem momentu. S tem bomo škodili sam sebi. Boste škodili sam sebi. V smislu, imeli boste manj strank, manj potencialnih udeležencev. Imeli boste več tehničnih zagad, imeli boste več časa za vložiti v pripravo zadev. Naredili boste zadeve, ki jih boste mogoče potem na koncu pobrisali, ker ne boste z njimi zadovoljni, ker niste štartali na pravem mestu. In še stvari, ki jih vidim iz prakse, ki se zgodijo, če si niste vzeli časa. Spend time to save time, to se pravi, investirajte čas, da ga boste lahko na dolgi rok prihranili. Predvsem pa začnite o teh projektih razmišljati en mesec prej, oziroma jih pripravljati en mesec prej. Razmišljate pa lahko tudi 1 leto prej od njih. Skratka, na tej točki bom zaključila. Upam, da sem osvetlila zadevo, da sem mogoče dala, ne vem, kakšen namig, kako se zadev lotiti in pa, bom tako rekla, prijetno dogodkanje.